Ah ja, pomivalni stroj. Mašina, ki je veljala oziroma se je držal sloves, ko sem že jaz bil še v Plenicah, kot nekaj, kar sposobna in dobra gospodinja ne potrebuje. Nekaj, kar pomeni, da je doma baba favlasta, da je lena, da skratka, škoda besed. A danes, zahvaljujoč mentalnemu napredku, vsi pomivamo, vsi peremo, obešamo perilo, likamo, otroke sprehajamo, skratka, prav je tako. Ko pride do pomivalnih strojev, so skoraj da brezkompromisni, če postavimo na tehtnico ročno pomivanje posode in strojno pomivanje. Prvo kot prvo, mašina uporablja tako vročo vodo, da je enkrat bolj vroča, kot je naše roke lahko prenesejo. Da sploh ne govorim o tem, kako bolj varčno in ekonomično je pomivanje v pralnem stroju in sam standard oprane posode je neprimerljiv. Te bleščeči kozarci, pa res v nulo spoliran beštek. Skratka, veliko plusov je, ki jih ta mašina doprinese v gospodinjstvo. A vseeno ti naši sužnji potrebujejo pravilno vzdrževanje, da ta standard lahko dosegajo. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Pri pomivalnih strojih je tako. Ni veze, koliko smo dali za njega, kakšna je znamka, kakšne barve je, ogradna ali prosto stoječa, je majhen ali je velik, vsi delujejo na popolnoma isti princip. Pomivalni stroji delujejo na princip obtočne črpalke in grelca, ki zagreje vodo nekje do, odvisno od programa, od 45 tudi do 70-75 stopinj. Ta črpalka pa potem vodo pod pritiskom kroži čez te pršice, ki se tako vrtijo, na katerih je postavljena posoda in vse lepo operejo. Seveda tudi pralna sredstva naredijo svoje. Ko se lotimo generalke pomivalnega stroja, se prvo vzamejo ven košare. Ponavadi je to tako, da se tukaj odpre v bistvu tak pokrovček na stran in košara se lahko potegne ven. Tako se tudi naredi, kadar želimo mi košaro znižati oziroma zvišati, malo boljši modeli pa imajo to že na klik-klak in to ni potrebno narediti. Na košari je ena pršilna ročica, pod spodnjo košaro, ki velja tudi za košaro, kjer je pomivanje bolj agresivno od zgornje, pa je druga pršilna ročica. Velikokrat rečejo, moj pomivalec ne pomiva v redu, Velikokrat je krivec to, da je tukaj noter, da je tu noter, recimo, kak tujek, da so recimo noter limonine pečke, ali pomaranče, ali kak košček stekla, cel poper rad uide mimo filtra. To so vse stvari, ki zamašijo te pršilne v bistvu luknje, odprtine. Sploh, če se zamaši na koncu, se več ta curek ne odbija in se ta ročica ne vrti, tudi če mi nismo zablokirali mehansko s kakim nepravilno postavljenim krožnikom, naprimer. In potem enostavno pomivalni stroj pomiva samo v eni poziciji in zato stroj ne pomiva. To je ena od stvari. Skratka, pokažem tudi, kako se te pršilne ročice prav operejo oziroma očistijo. Verjamem, da bodo enkrat naredili po ogledu tega videa tudi sistem, da se te pršice lahko odprejo in jih lahko očistimo. Tega v vseh 50-60 letih, odkar mi stroj poznamo, niso še izumili. Potem je tukaj filter. Pomivalni stroj nujno rabi filter, ki se takole odvije. O, ljuba Marija. No. In kak stroj ste vi to dali? Ne sme imeti take umazanije. Glejte, to, zobotrebci. Tole, tako, neko ohišje. Skratka, to so vse stvari, ki potem jih mi tudi dobimo v našo posodo. In to iz tega mi jemo. Zato je zelo pomembno, da so te stvari očiščene. Tukaj notri, včasih recimo pomivalni stroj kaže napako, da je črpalka zamašena, ne izmetava vode. In potem tole tako tukaj notri
ugotovimo, da imamo en haufen svinarije. To je seveda normalno. Načeloma je tako, da ko se v pomivalni stroj posoda zlaga, je dobro, da je samo dobro skraspana s kako ščetko. Ne rabi biti zdaj sprana, da porabljamo vodo še za to. A vendar veliki kosi in pečke in kakšna steklovina ne sodijo v stroj, ker lahko zablokirajo glavne komponente, ki skrbijo, da ta mašina opravlja svoje delo tako, kot mora. Tako, tudi to bomo sčistili. Evo, super. Veliko vam imam za pokazati. Skratka, to je ena ta umetnost, kako pomivalni stroj deluje. Zdaj pa vam pokažem, kako se to sčisti. Tole se le da noter, da se kikam ne žoknemo. Najboljše čistilo, recimo, kot je kakšna blaga mešanica, lahko je za čiščenje oken. Skratka, nekaj, kar se ne peni preveč, zato, ker bomo na koncu stroj dali oprat. Pa vendar je potrebno prvo mehansko očistiti ta predel filtra oziroma predel lužne črpalke in obtočne črpalke. Tale vidim, da je tako zdizajniran, da priporočam tudi kako staro zobno ščetko, krpo, ker vidim, da je tukaj spodaj rob. In damo tako na krpo, torej na ščetko krpo, da dobimo ozko in tanko površino. In gremo lepo pod tale rob. Tako, to se očisti. Naj vas samo opomnim, da so ti stroji seveda tako narejeni, da je noter tudi kaj ostrega, da ja se poškodujete in da potem čim manj to čistite in da mašina čim prej crkne in kupite novo. Banda! Ne se pustiti. V glavnem previdno, kadar se čisti notranjost, ker so taki zatički zareza in jaz sem se na plastiki urezal. Tudi najboljšim se zgodi. V glavnem, ko je to sčiščeno, gremo na predel vrat, tukaj okoli. Ja, načeloma res ne maram delati z rokavicama, včasih te potem kakšen stroj ali situacija prisili. Tako, je pa lepa barva. V glavnem, pri teh čiščenju vrat je tako, vzame se krpa, recimo ta mikrokrpa, in se takole vse dobro obriše. Ta del se rad nabira s kakim vodnim kamnom, sploh če manjka soli v pomivalnem stroju, kot je recimo v tem. To se tako vidi, da je plastika taka belkasta, da so lise. To se hitro opazi. Skratka, in potem se tako to začne tule nabirati. Ali pa ti ekoprogrami, ko se preveč uporabljajo. To je tudi en tak razlog, da potem pomivalni stroj se toliko zapaca, da ga je kar dosti težje sčistiti, kot če se vsaj enkrat mesečno zažene najbolj vroč program. Potem, ko smo očistili cel rob, takole s prstom, gremo še pod vrata. Ne preveč, da ne bomo tega tesnila kam premaknili, kjer ne bi smeli biti, a toliko, da zaškripa. Tako. Tukaj notri se nabira največ umazanije, ampak je treba pa to redno sčistiti. Potem je tukaj tudi tale guma. Ta guma seveda ni težka za zamenjati, a zakaj bi jo, če lahko za njo prav skrbimo in ji podaljšamo življenjsko dobo? Tudi takle s krpo očistimo. Tako, zelo tukaj pri stičiščih, to se dejte fajn spucati. Takle. Tole so ostanki nedeljske, južne. Pa nekih večeri takih na hitr. A veste, to samo čistilni program ne očisti. To drugače, kot da mi mehansko z čohanjem, zdrgnjenjem očistimo, ne gre. Potem je tukaj spodaj tudi en del, ki ga očistimo tako, da se vrata odprejo in gremo iz roko spodaj.
To sicer toliko ne vpliva na delovanje samega stroja, veliko pa pove o vas. Evo, to so ene take zadeve, ki so potrebne manualnega čiščenja. Zdaj vam pokažem še nekaj malo bolj tehničnega, potem pa gremo na čiščenje ostalih komponent v umivalniku. Ena šibka točka pomivalnih strojev so tečaji vrat. Panti, lepa slovenska beseda. Poleg tega, da se kdaj kak otrok gor usede, ali pa ko so kakšne žurke, pa se kdo pokolovrati po teh vratih, se te povesijo, lahko pa odpovejo z leti uporabe tudi zaradi tega, ker ko mi vse tole skozi zapiramo, pa enkrat, pa 100krat, pa 1000krat, pa 5000krat, se vse zateka tukaj noter, v te tečaje, ti začnejo rjaveti, rustati in enostavno vrate sprhnijo iz spodnje strani. To je super, če namažemo z mastjo. Jaz v tem primeru sem malo fancy, jo imam v spreju. Takole se pogleda, kje se najbolj prestavlja in se podmaže. Tako najlažje vidite, kje je tisti ključni pregib. In zdaj ponovim še na drugi strani. Tako, to nam bo stroj zelo hvaležen. Tukaj je ta zatič, ki je povezan z zgornjim delom in da stroju kontakt, kadar so vrate zaprte. Tudi tukaj zamaka in se je že zgodilo, da se je ta kontakt zasušil, pa se spomniš, joj, da če eno vilico noto stroj ga odpreš, super potušira vas in celo kuhno. Verjemite, lepa izkušnja. O glavnem, zato je pomembno, da tudi ta del tukaj takole narahlo namažemo, ne preveč, in ene parkrat zapremo, odpremo. Tako, to nam bo tudi stroj zelo, zelo hvaležen. Zdaj gremo pa na zadnjo stran. Včasih se zgodi, da nam pomivalni stroj javi napako, da ni vode. In seveda je pol to panika, počasih pride serviser, pa tako naprej. Velikokrat pa se lahko v bistvu zgodi, da je krivec tole tukaj. Kaj kažem? V bistvu kažem ventil za dovod vode. Tukaj gor pride privita cev, ki je v bistvu dovod vode in za to cevjo tukaj notri se skriva diza. Ko mi tole dizo takle potegnemo ven, tole. Se tukaj noter nabirajo ostanki usedline iz vodovoda, sploh če so kakšna lastna zajetja ali pa da je slaba kvaliteta vode, se to lahko tako zamaši, da sploh v mašino nič več vode ne priteče. To se sčisti tako, da se kot da bi stolkli zrezke stolče in potem spere pod vodo in se jo vrne nazaj. To je tudi en tak recept, da pomivalni stroj ne bo podaljševal programa pranja brez razloga. No, to je čist filter. By the way, vse skup, da sem opravil to pod umivalnikom od obeh pršic in filtra je vzel celih 5 minut. Ne več, da ne bo kakih izgovorov. No, zdaj, ko smo to naredili, pa še temu našemu sužnju prvošmo frontalni botoks, da bo izgledal lepo čist. Tole tudi kako bibo palčko vzamemo med gumbi. Seveda tisti, ko imajo pa vgradne pomivalne stroje, kar je v procentih več kot ti, ki imajo prosto stoječe, pa imajo tako to skozi čisto zaradi tega, ker imajo radi čiste kuhinje. Sicer smo pa Slovenci grozen čist narod v primerjavi z ostalimi državami in na to sem blazno ponosen. Zdaj pa
stroj vklopimo brez, da bi karkoli zmontirali nazaj, torej filtre in pršilke in košare, na program predpomivanja. To je kratek cikl, ki traja nekje od 5 do 10 minut, toliko, da bo vse tisto, kar se je tu not zdaj, kar smo ščohali, ščistili, samo sprali v odtok. No, ko je mašina zdaj naredila svoje in sprala ven ves ta gnjus in bljak, se lahko noter vrnejo filtri. No, filtra, ker sta dva. Ne, 3 so. 3 filtri. Tako. Spodnja pršilna ročica. Spodnja košara. Zgornja pršilna ročica na zgornjo košaro. In zdaj malo ta del, ki je tako malo In to je, da je treba takole malo zraven prijeti ta vodila, da se to vse lepo not zapele. To je zelo super delati s kako polno košaro. Been there, done that. Tako. Evo. Zdaj bomo dali pa mi pomivalni stroj na čistilni program. Varekina in citronska kislina. Največjo napako delamo, ko pomivalni stroj prvo noter ulijemo, ne vem, liter kisa, pa ga pa zalaufamo. Vsi pomivalni stroji delujejo tako, da ko mi poženemo program, bo prvo iztočna črpalka pumpala vse ven, kar je noter. Šele na to bo se nalil, v bistvu se bo nalila prva voda. Malo v vročih programih je vedno program sestavljen prvo iz predpomivanja in je lahko hladno ali toplo, potem se ta voda izčrpa in šele na to pride to intenzivno glavno pomivanje. In če mi vse to damo že v štartu noter, praktično stroj na koncu se čisti samo z vodo in nismo naredili nič. Skratka, varekino si lahko privoščimo, da jo damo direkt noter, ker jo ne bomo dali veliko, cirka pol deci. In to ni šans, da bi pumpa izčrpala ven. Tako. To bo stroj razkužil tudi, če bo prvo predpomivanje v mrzli vodi. Kaj je problem? Citronko je pa dosti bolj močna od kisa in tudi ne uničuje semeringo na črpalkah in na obtočnih pumpah in tako naprej. Je dosti boljše uporabljati citronsko, ki pa jo nasipamo tukaj, kjer se da tale prašek za pomivanje. Ta kombinacija varekine in citronske kisline bo naredila to, da ko bo to pršil da ko bo prišla kislina v stik z varekino, bo le ta kislina neutralizirala varekino, zato se ne rabite bati, da bi na koncu imeli še kakšne ostanke varekine v stroju. Tako, stroj se zapre in se požene na najbolj vroč program. To je 70 stopinj. Nekje je to označen kot program za otroško posodo, program za higieno, skratka, nekje je označen kot ta velik pisker. V glavnem, največja vročina mora biti, da se stroj res dobro očisti in razkuži. No, to je von čistoče in svežine. In če si želimo čistočo in svežino vsak dan pri naši oprani posodi, skrbimo, čistimo in negujemo te naše pomivalne stroje. S pomivalnimi stroji, če se da. Ja, če so dobro očiščeni in vzdrževani, itak da se da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviseri rade volje priskočili na pomoč.
Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeus.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani Še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.